Torej, stojnice so res polne dobrot, ženske in moški iz Tinskega so se res potrudili. Imamo danes 5 stojnic. Na eni stojnici so vinogradniki iz društva Trta, ponujemo mošt in pa kuhano vino. Potem imamo tudi čebelarske izdelke, potem tudi ocvrte prašičje kože, potem pa raznovrstno pecivo, mešano suho pecivo, potem potice, kruh, pogače, zelenjavni namaz, torej res vsega se najde. Sicer še bolj na začetku današnjega dogajanja, ampak vseeno, po čem ljudje najbolj posegajo? Trenutno vidimo, da ljudje najbolj posegajo mogoče po domačem kruhu, tudi domače rezance in mlince kupujejo, všeč jim je tudi pecivo in pa seveda nihče se ne brani poskusiti kozarčka domačega. Zdaj, odkot pa ideja, da se turistično društvo Tinsko organizira in pripravi dan teh dobrot? Ideja je padla čisto spontano, takrat, ko smo osnovali načrt za to letošnje leto, kaj bomo počeli, se nam je pač porodila ideja, da predstavimo dobrote iz Tinskega. To je kraj, ki je zelo dejaven, ženske zelo rade nam priskočijo na pomoč, kaj spečejo. In smo vedeli, da bodo vsi pripravljeni sodelovati in smo se pač odločili, da tudi drugim predstavimo, kako je naš kraj povezan in pripravljen sodelovati in ponuditi dobrote na okolje. Je tako je. Letnik je bil izredno, oziroma je izredno dober, saj je bilo vreme enkratno in je res lepo dozorelo. Ni bilo nobenih zdravstvenih težav, tako da je res v tem času izredno dobro dozorelo. Pravijo tudi, da je letošnja letina izjemno sladka. Je tudi vi opažite te stvari? Ja, sigurno. Sladkorne stopnje so izredno visoke, zato bo je vina zelo bogata, ampak tudi precej alkoholno bogata. Sicer, katere sorte morda prevladuje na tem območju, vinogradniki, če so največ pridelate? Na tem območju največ pridelamo več belih sort kot rdečih. Prevladujejo pa laški rizling, krenski rizling, sovinjon, šardonej. Od rdečih pa modre frankine.